Osvobodilna fronta vrtičkari Nada dela visoke grede. Ja, visoka greda. Sestavljena iz vej, odpadnih materialov iz gostička, ali pa sem gor, kako fanti grabijo, ko se material nabirajo. Evo, fanti nabirajo material, Nada pa sklada. Bolj na glas govor. Suhe veje pospravimo po dvorišču in gozdičku in jih damo na kup in iz smeti naredimo živo zlato. Tukaj je skladovnica živega zlata v nastajanju. Zaenkrat so spodaj veje, ki je v kup, pa trava mešana z listjem pa mehkim vejicam. Vmes je tudi kakšna uša. Zlatega kupčka. To hvala.